Lubadar napada. Naj dijakinja v Sloveniji prihaja iz Ivančne Gorice. Tina Maze in Jakov Fak v Adrii Mobil. Lepo pozdravljeni. V novomeški območni enoti Zavoda za gozdove že 15 let beležijo napade lubadarjev na smrekova drevesa. Predvsem v zadnjih letih je izjemen porast teh žuželk, lani pa je k temu prispeval še žledolom. To pomlad so podlubniki že presegli obvladljivo število, medtem ko v zadnjih tednih količine naraščajo iz dneva v dan. Gozdari z terena poročajo o številnih žariščih, ki smo si jih ogledali tudi z našo kamero. S to veliko nadlogo se spopada tudi Janez Volko z Rateža, lastnik 20 hektarov mešanega gozda, ki je moral po predlanskem večjem napadu lubadarjev na novo zasaditi drevesa. Letos pa želi lubadar spet zdesetkati njegove smreke. Zmeraj gre naprej, ne? Ni se ustal. Ne? Zmeraj najdeš, grem pa vsak teden, enkrat ali pa dvakrat, kakor imam čas, pohost, ogledujem. Ne? In vsak pot nekaj najdem. 4 šleparji že odpeljal smrek. Ne, pa ali pa tega drobirja za celulozo. Žarišča lubadarjev na Dolenjskem obsegajo par hektarov in 300 do 400 kubičnih metrov smrekove lesne mase. Lastniki večinoma tekoče pristopajo k sanaciji, vendar samo tisti, ki sodelujejo z gozdarji oziroma tudi sami, pravočasno odkrivajo in kontrolirajo svoje smrekove gozdove. Izjemno težavo imamo z lastniki, ki niso z teh koncev, ne. Da je lubadar na delu, prepoznamo po več znakih. Lahko ugotovimo najpajčevini, zeliščni plasi, to črvino. Potem lahko ugotovimo še po enem znaku, sicer, da se v podnožju dreves najdemo povečeno število mladih, zelenih iglic. Smreka je tudi zasmoljena. Da gre že za najhujše stanje, pa nam da vedeti spremenjena barva smreke na rumeno ali rdečo. Lubadarja ne smemo zatirati s kemičnimi sredstvi. V glavnem te lovece nastavljajo, ampak on se šir naprej. Lansko leto je bilo tukaj nastavljeno, na teh gabreh, ne, lovece ti. In jih je bilo precej se ujelo. Lubadar lastnikom povzroča veliko škodo. Če bi bila zdrava smreka, bi bila tam 80-90 evrov, ne, tako je pa 60, ne, če še v ljubi. Ko je pa ga taka, je pa tam 40, 30. Leto so gozdarji označili za poseg že približno 30 tisoč kubičnih metrov smrekovih dreves. Škoda tako lahko doseže 1 milijon do 1,5 milijona in pol. Na komunali Trebnje, ki naj bi bila tako vlagateljica kot upravljavka, če bo tako odločil Trebanski občinski svet, v sodelovanju s tamkajšnjo občino iščejo rešitve za vzpostavitev sistema daljinskega ogrevanja na lesno biomaso v Trebnjem, ki naj bi prinesel vsaj 30-odstotne prihranke. Do 15. avgusta naj bi bila izdelana idejna zasnova. Če bo vse potekalo po načrtih, bi gradbeno dovoljenje pridobili do te jeseni, dela pa naj bi stekla spomladi prihodnje leto. Kurilnico naj bi uredili v zdajšnji kurilnici Centra za izobraževanje in kulturo Trebnje, poleg pa uredili še zalogovnik za lesne sekance. V prvi fazi naj bi na sistem daljinskega ogrevanja priključili javne objekte. Se pravi šolo, vrtec, zdravstveni dom, prostori CEKA, bivše Dolenke in policijske postaje ter občine Trebnje. V drugi fazi pa bi iskali tržne možnosti, ki jih nudi to vrsten sistem ogrevanja, na katerega bi tako priključili še več stanovanske stavbe, dodaja direktor. Za projekt mora sicer najprej dati zeleno luč občinski svet, prav tako morajo na komunali podpisati še pisma o nameri z vsemi javnimi ustanovami. Projekt je po ocenah vreden med 600 tisoč in 1 milijon evrov, denar pa naj bi zagotovilo javno podjetje. Možnosti za sofinanciranje so zelo realne, 35% oziroma celo 65%, kolikor bo sistem dopolnjen tudi za kogeneracijo. Z upravljanjem sistema daljinskega ogrevanja bi na komunali, kjer je ta čas 61 zaposlenih, še razširili obseg svojih dejavnosti. Predvsem so bile to dejavnosti vzdrževanje cest, ki so povečale ta naš obseg in dejavnosti na
tržnem področju, se pravi razne gradbene in podobne storitve, ki so pač v celoti vzete iz javnih služb in se tudi vodijo posebej kot posebna stroškovna enota. S tem so prihodke v proračunu podjetja od leta 2012 podvojili, še pojasnjuje Tomšič. V brežiški občini poteka projekt Šport za zdravo starost, ki ga je razpisala Evropska komisija. Urejejo fitness kotička na prostem in vabijo upokojencem, da se udeležijo katere od organiziranih vadb, ki potekajo po krajevnih središčih celotne občine. Evropska komisija letos prvič obeležuje Evropski teden športa. Potekal bo v septembru. Projekt Erasmus Plus spodbuja rekreacijo in gibanje za zdravje. Občina Brežice pa bo znotraj tega projekta posebej pristopila k ciljni skupini starejših. Poleg vzpostavitve odprtih športnih površin bomo izvedli tudi zelo bogat program športne rekreacije, rekreacije za starejše, ki smo jo že pričeli v tem tednu. Poteka v Globokem, Artičah, na Skopicah, Bizeljskem, Mostecu, v Borštu in športno-rekreativnem centru Grič. Največ vadbe pa ponujajo v Brežicah. Za vadbo samo smo angažirali in dodatno usposobili za vadbo starejših 7 vaditeljev, tako da ti izvajajo trenutno 27 ur brezplačnega programa vadbe, ki vključuje oziroma zajema 6 različnih vadb. Izbirajo lahko med nordijsko hojo, vadbo za hrbtenico in moč, splošno rekreativno vadbo, pilatesom in plesom kot rekreacijo. Preizkusijo pa se lahko tudi v kanuju in sapu. Občani bi morali to ponudbo v čim večjem številu izkoristiti, meni navdušeni rekreativec Peter Oštrbenk. Človek je ustvarjen za gibanje in čim več možnosti ima, tem bolj ga žene v to, da se rekreira giblje. Vadba poteka vsak delovni dan v tednu in bo predvidoma trajala do 30. septembra. Smo v času dopustov in pred odhodom na počitnice ponavadi razmišljamo o lepih doživetjih, ki nas čakajo na izbrani destinaciji. A ker nesreča nikoli ne počiva, je dobro poskrbeti vsaj za osnovno zavarovanje na dopustu. Prvi korak je, še pred odhodom, pridobiti evropsko kartico zdravstvenega zavarovanja. Osebe z obveznim zdravstvenim zavarovanjem v Sloveniji imajo med začasnim bivanjem v tujini pravico do nujnih oziroma potrebnih zdravstvenih storitev, ki jih uveljavljajo z evropsko kartico ali potrdilom. Prvo v državah članicah Evropske unije, Evropskega gospodarskega prostora in državah nekdanje Jugoslavije, razen Bosne in Hercegovine, kjer velja še potrdilo. V letošnjem letu naj bi vse ambulante, ki bodo storitve uveljavljale na osnovi Evropske kartice zdravstvenega zavarovanja, to imele objavljeno s posebnim obvestilom. Glede Hrvaške pa je treba dodati, da turistične ambulante Evropske kartice ne sprejemajo, zato ste še vedno samo plačnik. Kartico lahko naročimo prek spletne strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje ali mobilnega telefona. Krije nujne in potrebne storitve. V tem primeru, kot ste rekli, vnetje ušes otrok, tu ne bi smelo biti težav, kar se tiče kritja z Evropsko kartico zdravstvenega zavarovanja. V zasebnih zdravstvenih zavodih torej storitve plačamo in na podlagi računov doma dobimo povrnjene stroške. Kaj uredite? Na dopust obvezno zavarovanje, zato ko nikoli ne veš, kaj se zgodi tako. Se odločite samo za evropsko kartico ali tudi kaj dodatnega zavarovanja? Običajno evropsko kartico. Zadostuje? Tako. No, zdaj ne. Nikoli ni bilo potrebno? Ne. Tudi evropska kartica ne, ki je brezplačna? Ne. Pa ste vseeno brez skrbi? Vseeno, do zdaj sem bila. Imam evropsko kartico, dodatno si zdaj ne plačam, ker imam druga, to ne moreš na tri strane. Ne. Nadgradnja osnovnega zavarovanja v tujini je dodatno zavarovanje z medicinsko asistenco, ki v večji meri krije stroške storitev, tako v javnih kot zasebnih zdravstvenih zavodih. 24-urno asistenco nudi vsem zavarovancom, se pravi pomoč, če karkoli potrebujejo glede svetovanja za kakršnokoli poškodbo, zdravje, če imajo bolezen, karkoli, kar je pa zelo pomembno, so pa reševalni prevozi. Ne? Ki jih evropska kartica ne krije, stroški pa so lahko zelo visoki. Kot podarja Matković, kljub krizi v zadnjih letih ne opažajo zmanjšanja povpraševanja po komercialnih zavarovanjih na dopustu.
Ko človek doseže uspeh, je vesel in ponosen. V naslednji zgodbi tako predstavljamo preprosto vsestransko najstnico Katarino Petrovan-Miden, ki je najdijakinja Slovenije v šolskem letu 2014-2015, prihaja pa iz Ivanške občine. Na Katarino Petro, dijakinjo srednje šole Josipa Jurčiča Ivančna Gorica, so ponosni tudi v občini, zato ji je župan Dušan Strnad podelil spominski kovanec Prijetno domače. Samo v zadnjem letniku je tako na šolski kot državni ravni kot za šalo osvajala priznanja iz logike, matematike, kemije, fizike, biologije in z drugih področij. Šolanje bo nadaljevala na biokemiji. Veseli me nasploh naravoslovje in to se mi zdi taka primerna mešanica vsega, kar me veseli. Tako kemija, biologija, vse. Ivanškega župana preseneča dejstvo, da ima pri teh letih že tako jasno zastavljene cilje. Jaz sem prepričan, da je ta uspeh Katarine neka spodbuda, lahko tudi spodbuda za ostale mlade ljudi, da se da doseči, če imaš lepe uspehe, če imaš voljo. Gotovo je Petra Katarina van Miden sama bistvo in jedro vsega tega, vseh teh priznanj, ki jih je dobila sama. Seveda je pa v šoli gotovo našla oporne točke, našla kvalitetne učitelje, ki so znali v njej odkriti talente in jo tudi usmerjati. Katarinina mama je Slovenka, oče Nizozemec, spoznala pa sta se na Islandiji. Jaz sem se že rodila v Sloveniji, tako da, ja, zdaj tukaj živimo. Oči in mami se pogovarjata angliško, me z očem Nizozemsko, pa z mami slovensko, tako da smo zelo, zelo mešani. Trije jeziki v hiši. Kljub temu, da danes slovenska mladina pogosto razmišlja o odhodu v tujino, pa se najdijakinja v prihodnosti vidi v Sloveniji. Ker sicer imam rada tujino in bi zelo rada še za par let, ampak se nameravam vrniti. Zaradi, ker se mi zdi pomembno, da utrjujemo to, kar imamo tukaj. 19-letnica je uspehe kronala še Zlato Jurčičevo nagrado, ki predstavlja najvišje šolsko priznanje in doseženimi 33 točkami od 34 možnih na maturi. Z vrhunskimi dosežki se lahko pohvalita tudi slovenska športnika, smučarska šampionka Tina Maze in biatlonec Jakov Fak, ki sta se danes mudila v dolenski prestolnici. V novomeški Adrii Mobil so ima v enoletno uporabo predali najprestižnejša avto doma iz srebrne kolekcije potovalnih vozil za prosti čas. Po prevzemu ključev iz rok prve dame Adrie, Sonje Gole, sta se najprej Tina, nato pa Jakov, vsak svojim sonikom suvereno odpeljala iz proizvodne hale. Predaji obeh vozil so prisostovali zaposleni iz dopodanske izmene, ki niso skrivali navdušenja. Nesporna kraljica slovenske smučarije Tina Maze in eden naših najboljših biatloncev vseh časov, Jakov Fak, sta si vzela čas za druženje z delavci, fotografiranje in dajanje avtogramov, ter tako na najboljši način pokazala vso svojo srčnost in veličino. Tako kot Tina in Jakov v športu, tudi novomeška Adria na področju proizvodnje vozil za prosti čas postavlja nove mejnike. Tina in Jakov sta že neštetokrat stala na najvišjih stopničkah Adria Mobil s podporo vseh sodelavcev. Trenutno dosega tretje mesto v Evropi v panogi in tudi naš cilj je v prihodnjih letih priti na sam vrh. Partnersko sodelovanje z obema vrhunskima športnikoma je za Adrio nekaj posebnega, je izpostavil direktor prodaje Matjaž Grm. Predvsem zaradi svoje zavzetosti, do svojega fokusa in svoje zahtevnosti, ker želite samo najboljše. In to je bil za nas poseben izziv. Jakov Fak je konkretno nakazal, kje bo z novim avtodomom v prednosti pred konkurenti. Jaz mislim, da pozim v po vsaki tekmi tisti čas do počitka bo zame zelo skrajšan, ker bom takoj lahko šel v kemper. Tina Maze, ki se je letos odločila, da prekine s tekmovanjem, že ima izkušnje z avtodomom. Mojemu načinu življenja sigurno avtodom je pisan na kožo, vzdrževanje kondicije je sigurno na mojem programu.
in z novim avtodomom bo bistveno lažje ohranila ravnovesje pri vseh vsakodnevnih obveznostih, je še dodala Tina. Kreator Tininih uspehov Andreja Masi je dogajanje budno spremljal. Zanimanjem je prebral njuno zgodbo, ki smo jo objavili v časopisu Vaš mesečnik. Čeprav smo govorili o zimskih športih, to ne spremeni dejstva, da nam bo v naslednjih dneh zelo vroče. Pazite nase in lep večer.